mladi virtuozi. Iz majhnega raste veliko. Sedemindvajsetega februarja je v veliki dvorani Konservatorija za glasbo in balet kot del cikla ob klavirju glasbene mladine Ljubljanske nastopil pianist Alvin Čučič. Občinstvu se je predstavil z izvedbo del Vilka Ukmarja in Roberta Šumana. Najprej prisluhnimo stavku Tiho prihaja mrak iz cikla Ekspresije za klavir Vilka Ukmarja, potem pa bomo glasbenika malo bolje predstavili. Thank you.
Tiho prihaja mrak iz cikla Ekspresije za klavir, je takole izvedel Alvin Čučič konec februarja. Pianist je začel igrati klavir leta 2011, ko mu je bilo 14 let, v Reški glasbeni šoli Ivana Matečiča Rojngova pod vodstvom Jelene Barbarič-Ijalič. Dve leti kasneje, leta 2013, se je vpisal na srednjo glasbeno šolo pri isti profesorici, leta 2017 pa je začel študirati na Akademiji za glasbo v Ljubljani pri Hinku Hasu. Tri leta kasneje je njegov profesor postal Aleksander Serdar, pri katerem študira tudi zdaj, sicer pa je že sodeloval tudi z drugimi priznanimi profesorji. Udeležuje se tekmovanj za mlade glasbenike in je prejemnik več nagrad. Omenimo prvi nagradi na tekmovanjih Sonus Opus 2 ter Lions 23. Grand Prix. Prejel je še nekaj drugih nagrad, na mednarodnem klavirskem tekmovanju v Radovljici je osvojil posebno nagrado za izvedbo iberoameriške skladbe. Na 48. Temsigu pa je leta 2019 osvojil tretjo nagrado. Danes poslušamo posnetek koncerta, na katerem je nastopil konec februarja, poleg Ukmarjeve skladbe, pa je na njem izvedel še simfonične etide opus 13 Roberta Schumana. Sklop etid je pravzaprav cikel teme in 16 variacij na temo barona von Frinkna ter dodatna variacija na temo iz opere Templari in Judinja Heinricha Maršnerja, v kateri se ravno tako nakratko pojavi Frinknova tema. Frinken je bil amaterski glasbenik, skrbnik Ernestine von Frinken, s katero je bil Schumann nekaj časa zaročen, potem pa je z njo nenadoma prekinil odnos. Skupaj je ustvaril 16 variacij, vendar jih je sam objavil le 11. Kasneje so cikel večkrat uredili različni glasbeniki in strokovnjaki, tudi Johannes Brahms. Trenutna praksa izvajanja pa predvideva izvedbo 11 variacij, ki jih je za objavo izbral Schumann, te pa pianisti izvajajo po poljubnem vrstnem redu. Ne glede na vrstni red stavkov je skladba zaporede kontrastnih, ekstrovertnih in ponotranjenih epizod, ki preizkušajo skrajne meje tehnične zmogljivosti in čustvenega izražanja pianista. Izvedel jih bo Alvin Čučič.
Alvin Čučić je takole izvedel simfonične etide opus 13 Roberta Schumana in sicer na koncertu cikla ob klavirju glasbene mladine Ljubljanske konec februarja letos. Pianistu smo posvetili današnjo oddajo Mladi virtuozi, ki jo je pripravila Vesna Vovk.